Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni, gledate oddajo Iz oči v oči. V studiu pa nocoj pozdravljam vrhunskega pevca in pa verjamem, da zelo zanimivega gosta Alena Vogrinca Vesela. Alen, lepo pozdravljen. Enako, lepo pozdravljen vsem gledalcem, lepo pozdravljeni. Hvala, ker ste me povabili. Z veseljem. Z Alenom sva dogovorjena, da se bova tikala, tako da Alen, za začetek povej, kdo si, iz kod prihajaš, kako bi se predstavil sploh našim gledalkam in gledalcem? Jaz sem Alen Vogrinec Vesel. Sem zelo vesel. Tako da ja, sem pevc, vsi me poznajo. Mislim, doma in drugo tudi že. Lepo so me sprejeli. Seveda, tisti me poznajo, da pojem z dušo, s srcem. Spoznali so me po televiziji, seveda. Leta 2010, v šovu Slovenija moje talente, takrat sem... Tukaj. In na takrat si prisoten na slovenski glasbeni sceni, če začneva malo s temi dueti. Posnel si med drugim duet z Vanjo Kuštrin, pa celo z Marjanom Zgoncem. Tako, drži. Ja, prvi duet, ki je bil z gospodom Zgoncem, z Marjanom. Moram povedati, da je super človek. Jaz sem bejhan, on je še manjši od mene. Tako da ja, super človek. Nimam kaj reči, prvi duet je bil svoj na meni. In je nastal duet. In z Vanjo sta pa tudi sodelovala. Ona se je predvsem sedaj bolj pojavila v medijih, predvsem v zvezi z rumenimi trači. Ti pa tudi, v bistvu nič ne zaostaješ, tudi o tebi lahko veliko izvemo iz medijev. Ja, tako. No, se enkrat, ko si izpostavljen glasbenik, pevec v tej smeri, karkoli, si kar veliko v medijih, marsi, ki pišejo, tudi morda stvari, ki niso res, bova rekla. Včasih se tudi to zgodi, ampak... Dokler piše o tebi, je fajn. Zaskrbeti jo potem, a ne, ko nehajo. Tu je, potem je pa tisto panika v moštvu. Sploh, če je one man band, ti si v bistvu za vse sama, ne? Ti pa tvoja žena. Tako, jaz imam, moja soproga, imam določene ljudi, ki mi v strani stojijo. Imam ekipo določeno, se pravi, do glasbenikov, do bova rekla tudi medijev, do studija in podobne stvari, kar glasbenikov, kar mora imeti za to. Ja, imam čudovito skupino, imam svojega gitarista, klaviaturista, skratka cel band, odvisno tudi od samega nastopa, ali je to javni nastop, ali je to tudi privat, ker jaz sem odprt, za vse ljudi sem odprt, vedno in vedno bom, ker delam srcem in z dušo, glasbo, to čutim in vsakmu rad ustrežem, če se le da. No, ko si omenil glasbo, itak bo vas pogovor danes večinoma tekel o tem, ampak celo besedila sta nekaj časa pisala sama, a ne? Tako drži. Več ali manj tekstopisec je moja soproga. Sama piše pesmi, jaz jih oglasbim. Demo, se pravi, oglasbim jaz in potem gre ta zadeva naprej v studio, ne. Mava tudi zanimivo, ne, včasih, ko tekste piše, kukar... Jaz demo te, tudi se znava skregati. A res, a res? Jaz sem krivec, priznam. Okej, pameten moški. Ja, no ja. Se skregava, uno na hiter, cak, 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 ampak pol na koncu še zmer nastane ena čudovita pesem. Super tekstopisec je. In tako da sem ponosen. Dobro, da jo imam. Hvala Bogu, bom rekel tako, da imamo moški, ženske, da nas po koncu držite. Kako lepo, kako lepo, to so pa res take lepe misli. Sicer pa si tudi sam začel svojo glasbeno kariero ravno na enem takih lepih dogodkov združitve moškega in pa ženske, torej na poroki, ko si imel 6 let, si prvič zapel in takrat je bila tvoja usoda zapečatena. Ja, kot otrok, meni je bila vedno glasba, sem sprejel, meni je bilo tu petje, super, to mi je prirojeno. In pri 6 letih je bila že ta poroka, nje sem pel in to, in sem rekel, cilj mi je bil, fajn že takrat kot otroku, jaz sem pa pevc, glasbenik. In mi je uspelo. In kako ti je uspelo, da si pri 6 letih že zapel na poroki, bilo to kaj dogovorjeno, je bilo čisto spontano, se sploh še spomniš tega nastopa? Mečkem, takole, bežno, ampak je bilo spontano, to pa zihar. Zihar, seveda, sem bil skus v glasbi, in skozi poslušal, in skozi, ampak lej, ratalo je. Super. Pri 12-ih pa potem se je tvoja karijera nekako začela prelomno vihteti navzgor. Namreč takrat si izdal prvi singel, Tiha noč. Drži, bravo. Prvi singel je bil Tiha noč. Kot otrok se spomnim, sem šel sam s tistim CD-jem na domače radio.
In sem prinesel tisto pesem in sem bil tako ponosen. Tega ne bom nikoli pozabil. Nastala je tiha noč. Tudi sam sem tekst napisal. Čudovito, no. In se je prijela takrat. In takrat je bilo tisto nekako, mislim, prestopno še kot otrok, ampak pred 12 letih dejansko sem že začel po zabavah. Enkrat po 12 letih sem začel že po zabavah tudi ljudje z glasbo zabavati njih. Tako da, ja, zanimivo. Rekel si sicer, da ti je to prirojeno posluh in ljubezen do glasbe, pa je tudi kaj priučenega, si se tudi kaj učil, vsakašen ja, inštrument. Glasbilo ne, ker sem za glasbilo sem drugač klaviaturist. Ampak to mi je bolj mišljeno kot hobi. Veliko tudi s klaviaturo bomo rekli, tudi sem nastopil, tudi privat, ker ljudem se pravi, sem prej povedal, da sem odprt za vse, ne, za to. Kar se tiče petja, sem pa delal tudi študij petja. A res? Sem opravil pri gospodu Nacito Junkarju. O, čestitam. Pri njemu je kar veliko vrhunskih glasbenikov se izučilo. Tako. Pri nas v Sloveniji več ali manj vse tile vrhunski pevci, mislim vrhunski vsi kolegi glasbeniki, pevci, pri gospodu Junkarju, ja. In kaj bil tisti najboljši nasvet, ki ti ga je dal? Vem, da on rad daje nasvete, vse od dihanja s prepono naprej, pa do izgovorjave. Kaj je pri tebi bilo tisto, kar ti je potem najbolj prav prišlo? Ne vem, nekako je... gospod Nace, od nekdaj verjame vame. Prva mi je bila ta, to mi je bila ena taka lepa gesta, ker nekdo vate verjame. Ne? Ker te nekdo tak človek o tom pohvali, da res visoko poješ, da si sposoben, ampak pač stvari smo pa dodelali. Ne. To je bilo res tist paf, oh, si pa res pevc. Res pohvalno tašnega velikega človeka, kot je on. Zelo lepo. No, potem je tvoja karijera šla samo navzgor. Leta 2010 je bil spet nek drugi preboj, šel si v enega izmed šovov, prišel v sam finale. Očitno si navdušil ne samo žirijo, ampak tudi gledalce. Tako je. Tisto leto, 2010, šov Slovenija ima talent, seveda takrat so mi ljudje širše so me spoznali v Sloveniji in drugod. Tisto je bilo tisto neko prestopno leto, da sem si lahko širše javnosti predstavil. In ja, uspelo je, tisto je bila neka odskočna deska, bova rekla. Odskočna deska, da te ljudje spoznajo. To. Do samega finala sem prišel. Prvo sem šel s to še, to vem, pesmijo, to še projskega, pokojnega. Ja, jedina, prva je bila moja, naslov pesmi, potem je bila jedina in potem v samem finalu sem pa svojo avtorsko pesem predstavil Berač. Zelo zanimivo. Nisem vedela, da je bila to tvoja avtorska pesem. Ti je morda potem kaj žal bilo, da si se z lastno pesmijo predstavil? Ne. Ker večina me nekoga nekako malo predela, bolj po svoje, da je njemu bolj pisano na kožo. Z svojo pesmijo je pa kar velik riziko, če tako rečem, ker ponovadi pol med zmagovalce niso uvrščeni ravno tisti, ki se s svojimi komadi predstavljajo. Nekako sem se odločil z avtorsko pesmijo. Seveda tekst je moja soproga napisala. Sem jo pač uglasbili, ena z drugim, pač ljudje prijatelji, pač glasbeniki. Ni mi žal in nikoli mi ne bo. Zato tega, ker nekako v tem šovu je prav, da tudi sam sebe predstavi svoje avtorsko. Moram pa poudariti, da sem edini v finalih slovensko pesem pel. Na to sem tudi ponosen. Zelo lepo. No, ampak potem, ko je bilo pa tega šova konec, si pa kar nekako doživel vse sorte medijskih objav, lahko bi rekli, neke vrste celo medijska blišč in pa slava, po drugi strani pa beda, torej medijski linč. Tako, drži. Takrat so mene res kovali v zvezde, visoko. Seveda, mlad sem bil, zdaj je kar je, ne. Dobar, takrat sem imel kaj. Bova čisto po domače popček 21-22 let. Ampak dejansko šokiran si. Vse okoli tebe nekaj drugačega, ne pričakuješ to. Tudi iz medijske strani, od ljudi do raznih nastopov, raznih gor in dol, šokiran si. Ne? Ampak dejansko stvari moraš dozoreti. Dejansko leta svoje prenesejo. Ni tisto lej, zdaj sem pa, oh, in sploh ne, ampak ne.
leta svoje prinese. Dozoreti moraš stvari. Veliko krat govorijo tudi o tem, da si potem, ko si res na vrhu prepoznavnosti, prepuščen sam sebi. In to je pa neka taka kruta realnost, ko spoznaš, kaj se moraš delati, če hočeš obdržati to pozicijo. Res je. Res je, prepuščen si sam sebi, dejansko to je resnica. Nažalost, enostavno neko odskočno desko sem najdel. In potem se mora sam boriti s tem. Ni nikjer nobenega, seveda, da bi te za rokav poteknul, lej, to pa ni prav, to pa ne. Enostavno, dozoriš, moraš dozoreti. In res, imaš, lahko ti narediš neko stvar, ki je res bum, pa bova čisto odkrita, plačeš ogromno denarja, gor dol, podpišeš neko pogodbo, bova rekla. To lahko je pa druga, je pa trda pot, ampak je pa bolj sigurna. Jaz sem si izbral nekak trdno pot, bova rekla pa kar sigurno. No. Težje, ampak rata. Če si dovolj močen, pa če imaš prave ljudi okoli sebe, nekoga, ki verjame vate in da imaš podporo, seveda pa drage feni in razni prijatelji, kar te ne pustijo na cedilo, poslušalci, to je to. Cilj dosežen. V tem času, ko te ni bilo v medijih, imel si kar premora, par let si vzel za to, da odrasteš, da dozoriš. Kaj si v tem času počel? Seveda, še vedno privat nastopi razno tu, ampak enostavno sem se posvetil bolj svoje družini. Rabil sem caj, da odrastem, rabiš, da dozoriš. In fajno, malo sem se od medijih odmaknil, kar je bilo prehodo. Moramo vedeti, da tudi ni vse lepo. Veva oba dva, da to ni čistko ena enostavna, tako ljudje mislijo, oh in sploh ne. Včasih je tudi kaj, malo se kaj pogoltneš, bova rekla. Uh-huh. In jaz sem se odločil, pač tiste cajce bom mečkano od medijih odmaknil, od medijev pa raznih nastopov javnih, kakorkoli. In mi je pasalo, dorastel sem, dozorel sem, pol ti klik naredi. Aha, zdaj pa je to. Zdaj pa je to in potem si pred približno 3 leti spet začel prihajati v medije, spet na glasbeno sceno. Tako. Kaj je bilo tisto, ko ti je pa rekla, sedaj pa je čas, da se spet pojavim tukaj? Enostavno, feni, ki jih imam čudovite, svoj krog poslušalcev, razni ljudi, pa uno, ne, sam klikar ti naredi, lej, zdaj pa čas, da se vrneš. In ostavno in takrat sva z gospo Vanjo Koštrin, gospodično, seveda, sva nastal en čudovit duet, Naj odide, tekst je tudi moja soproga napisala. In od tistega dueta naprej sem kar, res sem se vrnil nazaj in delam, velik delam. Na začetku si ustvarjal predvsem v slovenščini, potem si preklopil na balkanske jezike, oziroma, če rečem konkretno na hrvaščino. Tako. Zakaj ta premik? Torej, celo na Slovenija ima talent, si se predstavil slovensko pesmijo kot edini. Slovensko pesmijo. Začel si v slovenščini peti, potem pa ta preskok. Zakaj? Čist tako. Pri nas v Sloveniji bom rekel tako, nobenega posebej ne bi rad užalil, niti nobenega prijatelja glasbenika, ampak enostavno velik, nisem edini, ko opažam, da hodijo sosedno državo, se pravi na Hrvaško, bova čisto rekla. Jaz sem imel v Splitu, sem imel svojega producenta, Želimir Škarpona, tudi znan avtor raznih naredov, marsikaterega. Enostavno se, ko grem probati, ker tlele sem se vedno trudil v naši Sloveniji, slovensko. Seveda, kaj pa boš, tle smo doma, v te čudoviti naši deželi, ampak enostavno ne pustijo te not. Ne pustijo. Jaz bom čisto vmes skočil. Jaz sem bil na enem festivalu v Sloveniji pri nas in je rekel en pred vsemi nastopajočimi, je rekel Alen, dobrodošel med nami. Rekel, tle si ko v osem gnezdu in te ne spustijo not, tak rok. Dejansko, očitno je tako. Nažalost, nismo tako povezani, ne vem, kaj je tukaj, nekaj ni v redu, ampak zato sem pa preskočil tale, si ko, lej, grem pa dol probat, ko vidim, da ostali hodijo dol, konec, koncu, kdo pri nas nastopa? Sloveniji. Ja, se vidi na raznih novoletnih zabavah, ko dejansko so Slovenci med
bolj iskanimi, če hočeš uživati v slovenski glasbi. Predvsem pa lahko na vsakem vogalu naletiš na nekoga iz bivše Jugoslavije. Drži. In to mislim, da je čist razumljivo in se rekel, grem probat. Tlej sem se ful trudil vse, tako ne. Ok, zaštartil sem, ok, ni nekega odziva, ko grem pa dol probati. Spoznal sem tega gospoda v Mariboru na koncertu, seveda, gospoda Želimira Škrponata. Z njim sva začela en single, super, in sem šel na melodijo Hrvaškega juga na festival. Uh-huh. In moram povedati, da sem dobil posebno nagrado žirije, strokovne žirije. Za enega Slovenca dol v Južni Dalmaciji, čist na koncu, na enem res prestižnem festivalu. Super, sem eno nagrado in dubil sem tisto, lej, pa je trud. Pa je poplačan, pa se tudi opazi, da potem se splača vsaj v nekaj v glasbo vlagati. En, ko si omenil te, da hodijo sem hrvaški glasbeniki v Slovenijo, ti pa ostali nekateri slovenski glasbeniki dol na Hrvaško, pa se mi zdi pomemben, a ne, pri tem opozoriti, ja. Ti greš na Hrvaško in se prilagodiš Hrvatom, ker greš v njihovo državo in jo spoštuješ očitno, ker poješ njihovem jeziku. Medtem, ko pridejo pa ti v Slovenijo pet, od tam, pa pojajo še naprej v svojem jeziku. Ja, drži, drži. Redko zda boš videl glasbenega prijatelja iz Hrvaške, kjerkoli, da bo slovensko pel. Jaz pojem, se pravim, jaz pojem vse za ljudi, delam za ljudi, za fene, za poslušalce in vse delam, ampak grem se kot tudi dol probati in me, dejansko ljudje me podpirajo, ker me razumejo. In se pravi, na festivalu sem bil, naslov pesmi je bil v dalmatinščini, sem pel na rečjo, čekaj me moje ljube. Uhum. In je bil sprejet po radijskih postajah, je fajn in potem sva tudi z Želimir Škrpona naredila, so mi naredili tudi single Prijatelju moj, ki sem ga posvetil vsem mojim fenom, znancem, prijateljem, ki so mi vsa ta leta stali ob strani. To je skupaj z, če rečem tako, agencijo, zavodom Beli angel, ja ne? Tako, drži. Spot smo... To je za te nesreče, a ne, z motoristi, če se ne motam. Drži. Spot smo posneli pri nas v Sloveniji, na Bloški polici, tam je eno jezero. Pri Cerkenci gor, dol smo spot speljali, super, povabili smo Bele angele, zavod, ki pomaga. Tu so motoristi, tu je ekipa motoristov, čudoviti so. Res jim pomagali ljudem v stiski, tistim, ki so zgubili svojega ljubljenega v prometni nesreči z motorjem, karkoli, res super. In sem jih povabili, ker je bila ena taka čudovita gesta in so se odzvali res in smo naredili en čudovit spot. In pesem Prijatelju moj, sama pesem poje o prijatelju, če ti je težko, di roko na moja ramen, zato sem tukaj, mislim, to je ena taka lepa. Tudi sicer se vidi, da v glasbi zelo uživaš, da živiš za glasbo, ampak tudi živiš od glasbe. Drži, res je. Pojem res, jaz, primer, jaz pesem ne moram odpeti, če je ne začutim. Mislim, lahko je odpeti, ampak ne moram jaz tisto odpeti. Jaz čutim glasbo, jaz čutim tisto in cenoto, živim tudi na mojih nastopih, vsi vidijo, ne? Jaz moram z roko pokažem to, ker so pač dan svoje čustva noter, ker pojem srcem. In to tudi ljudje začutijo to pozitivo s publiko in jaz, da tu pa, da diham res pesem srcem. Pomemben člen tvoje ekipe je tvoja žena, soproga. Vemo, da je zelo pomembna pri tvoji glasbeni karieri. Kaj pa sicer počne? Tudi ona živi samo od glasbe? Ne, ona je pridna dela kot varnostnica, varuje in sem zelo ponosen na njo. Ja. Seveda, številčna družina najna. Imate 7 otrok, o tem bomo spregovorili v drugem delu oddaje. Ja, zelo je pridna, mislim, v strani mi stoji, ponosen sem na njo, lej, spok, da jo imam, ker mi skozi v strani stoji, pomaga mi z glasbo, se pravi razne nastope ureja, seveda zdravim, bukira eno z drugim, plus dela, zelo je pridna. Varuje morda tudi tebe? Ja, no ja. Morda pred kako žensko, drugač pa pff, ni strah. Tako kot vsaka pridna žena, a ne? Tako, drži. Sicer pa si osvojil tudi kar nekaj nagrad. Na katere svoje dosežke v svoji glasbeni karieri si sicer najbolj ponosen? Teh je kar nekaj. Moram reči, da sem pa ponosen, glih prej, kaj sva rekla, v sosednji državi. Aha. Ponosen sem zato, ker si šel nekam drugam, in si res nekaj dosegel, kar nisem sploh tega pričakoval.
In to je tista neka res gesta, halo, super, ne? Ne sem doma, tudi drugod si dobrodošel. To je res tista leka, neka res lepa, lepa stvar in res sem ponosen na njo. Je ogromno še drugih, ampak to sem res izpostavil. Super drugač, čudovito. No, izvedela pa sem tudi, da delaš na tem, da boš izdal svojo zgoščenko. Ja, drži. Namreč ekipo imam, zdaj trenutno ekipo imam v Zadru, v Dalmaciji. Moj producent, mlad producent, čudovita oseba, lepo dela in vse in se delujeva, tudi prijatelja sva. Nisem tisto delo, ampak sva tudi prijatelja v prostem času. In smo že blizu, da bo, upajmo letos, da bo končana vsa ta stvar. Prva CD je zgoščenka, da gre ven. In sem zelo ponosen. Sicer pa, kje nastopaš? Kje te lahko vidimo? Ne vem, ali si samo po kakšnih takih festivalih in kakšnih takih zabavah, ali tudi, ne vem, na kakšnih privat žurkah, veselicah. Ja, ravno to. Vse te stvari, kar imam, od javnih nastopov, razne stvari, vsi me lahko spremljajo na družabnih omrežjih, Facebook, YouTube kanal moj, tam vse piše, kje sem, kaj sem, vsaka stvar, vse jasno. Torej, nič ne skrivaš? Ne, ničesar. Jaz sem odprt človek, preprost sem, tak sem in res sem odprt za vse ljudi. Se pravim, jaz delam ogromno privat, javni nastopi, privat, žurke, čisto, jaz sem za vse odprt in super je, no, ljudje so zadovoljni, to je bistvo. Si morda kdaj doživel, da si bil, ne vem, gost presenečenja, si skočil z kakšne torte? Ti joj, ogromno stvari je bilo, res, bova rekla, eno smo izpostavil kot presenečenje, eni moji fenici, je mož je v en prostor dal, v enem gostinskem objektu, in je lepo svetoval vrtinc, poti je naredil, jo je posedel se v enem drugem prostoru, večerjala in potem je jo prepelil, če je zvezal normalno in jo dal sedeti. In pol tisto, ko če je odvezala, oh, pa jaz sem začel pet, to je bila ena. Pol je bila druga varianta, da je ena gospodična mogla svojega moža po nogi prepoznati in jaz sem uletel not kot presenečenja. In noga normalno in ti pa, če je on to? Jo pa ni, ne. Ta čas se je melodija že spustila in tak, mene zagledala vrtnica, se mi dal jokat, mislim, ogromno teh stvari. Se mi je pa tudi ena taka posebna zgodila. Ja, povej. Šok. Nastopam eno trgovskom centru v Koroška, tist konc gor. In jaz tist nastop svoj delam. Pridem dol z odra. Ena gospa čaka, moja soproga je bila z mano, seveda, ko me vedno spremlja, ker sva tim, skup zmorava več. Ja, in gospa je prišla svojo hčerko. Ja, da je pripeljala, da bi se ona z mano rada poročila. To je bila ena taka, res to vedno, mislim, vedno, izpostava eno taka, to je bila ena taka, res tisto šok. Ja, da bi se poročila rada z mano. Da, ona je pač se odločila, da je prepeljala, če bi jaz njo vzel. Glej, z njene strani je bilo vse zmenjeno. In mamo in to gospodično sem povabil na kafe in moja soproga je bila zdraven. Prav moja soproga je rekla, če ga hočeš, pa si ga vzem. No, v glavnem, ja, to je bila ena taka posebna. Zanimiva in smešna prigoda. Čist, ampak resnična. Alen, najlepša hvala za enkrat, sedaj napovedujeva oglase, ampak drage gledalke, dragi gledalci, ostanite v najni družbi že čez nekaj trenutkov sva nazaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v drugem delu oddaje Iz oči v oči, v kateri nocoj gostim vrhunskega slovenskega glasbenika Alena Vogrinca Vesela. Alen, v prvi polovici oddaje sem napovedala, da bova malo povedala še o tvoji družini. Zelo je zanimiva, imaš 7 otrok, od teh si 3 v bistvu dobil v paketu ženo, če tako rečem. A sem lepo rekla? Čist, čez noč. Čez noč, ja. Čisto odkrito, ja. Skupimo, mislim, vsi so moji. Vsi so tvoji, vem. Mislim, da otrok ni ničesar kriv. To se vsem dogaja, ampak sem jih za svoje vzel in res me spoštujejo, moram reči. Imava skupaj 4 ščerkice tudi. Čudovite, eno moram izpostaviti Naja Toša. Naja Toše, zelo lepo poje. Čudovite, sem zelo ponosen na njo. In je po tebi podedovala posluh, glas? Ljubezen do petja? Ja, drži. Drži, 12 let stara, res poje čudovita.
ima tudi že nastope, ampak mečkanje mora svoje otroštvo dati čez. 12 let je stara. 12 let in res moram reči, da pohvaljati tudi z glasbene stvari, strani, stvari, tele, tukaj, vse, ampak res lepo poje in sem ponosen na nje zelo. In vse bom naredil za njo, da bo uspela. Ja, bravo, pride noči, res tako očetosti. Ne bo zihar lažje, zihar je bo lažje kot meni, tako bom rekel. Sicer pa ima del imena po Tošetu Projskemu, njegova pesem pa si izvajal v bistvu v Slovenija ima talent, vse je nekako povezano. Drži, ja, takrat, ko je Toša umrl en mesec, potem se je Širkica rodila in smo rekli, po Tošetu so soproga dala tudi ime, naja Toša. Sicer pa malo si že povedal, kako se te... Prvi trije so sinovi, a ne? Sinovi sprejeli. Štiri ščerkice, pravzaprav pet ščerkic. Ja. A pa dva sina. A se upravičujem, sem mislila, da so prvi trije sinovi glavnem. Vseh je toliko, da včasih še jaz ne vem. Odlično, ampak kako se je vse skupaj to začelo? V bistvu, ko si ti spoznal svojo bodočo ženo, si bil najstnik. Drži, jaz sem bil še otrok, halo, mislim, se je ni nič noben bal, ne, se je nisem edini, ne. Kaj misliš, kje sva se spoznala? Na kak način, kaj bi rekla? Ne vem, pa rekla bi preko tvoje glasbe. Drži, bravo. Tako, spoznala sva se v gostilni, ker sem nastopil, ona iskrca. In požar. Takoj. Takole, ja, tam sva se spoznala, super in sva, se pravi, pa v svojih 18 letih. Je pa zanimivo, za svoj 18. rojsten dan je rekla, kaj si želim. Kaj jaz si želim? Ne bi se enkrat poročil. In spoh nisem en teden, pred tem sem zvedel, da sem poročil. Želja sem bil resničila. Ko si bil 18 let star in dva dni se mi zdi, a ne? Ja, dva dni potem so se poročila po moje polnoletnosti. In zvedel sem, da bom očka za mojo prvo ščerkico. Zelo lepo. Kako je izgledala poroka? Jaz sem bil takrat sicer v šoku, ampak je bilo fajn, je bilo res. Sicer, malo se je rekel, joj, on je tukaj mlad, ona pa pač sva tukaj razlike. Sicer leta spoh ne igrajo. Tu vsi vemo, da leta spoh niso pomembno. Pomembno razumevanje, pa zaupanje. Res je. No in potem si postal že zelo mlad, tudi očka. Kako je to vplivalo na tebe? Si se zaradi tega hitreje zresnil ali si bil resen že predtem? Nekako, jaz sem bil že prej bolj resen, ker pač življenje ni vse z rožicami poslano in potem te prepravi samo življenje do tega, da se mora zresniti. Namreč, jaz sem že, bova rekla, pred 12 letih sem že svoj kruh začel služiti. Takole, na raznih zabavah in podobnih stvarih in... Dobiš kar nekako trdo kožo. Tako da ja. Ampak ponavadi je ravno pot do največjih rezultatov, najboljših rezultatov tlakovana ravno s trdim delom. Drži. To je zagotovo, kot pravi in to je in to vedno bo. Nič ni čez noč. Tako lepa, to je to. Ampak enostavno rabiš čas, dorasle stvarim in dejansko je tako. In rabiš, to je sicer bolj trda pot, dobiš trdo kožo, prave ljudi okoli sebe, ekipo, super, in to je to. Kaj pa vzgoja otrok, glede na to, da si tako mlad postal očka, kaj še noči si? To bi mogla se sicer otroke vprašati. Ma, otrok, vidim, da so zelo vzgojeni, vsaj Nejc, ki je danes prišel tudi na snemanje. Tako, sin je danes Nejc z mano. Ja, pravi, da sem super očka. Odbit očka. Sicer sem mlad, ne, se drugačno mora biti. Sem čisto odbit. Ampak imaš pa pač energijo, da se lahko z njimi ukvarjaš. Drži, drži. Se ukvarjam z njimi, svetujem jim eno z drugim vzgoja. Namreč najlažje otroka bova rekla čisto med nama. Mu daš jaz, spit pa spat. Pravi. Ja, vmes pa še kdaj tablico po telefon, pa zraste. Ja, ampak vzgoja je pomembna. Res je. Vzgoja je pomembna, pa mar si tudi sam človek se kje od otroka nauči. Res se naučiš. Kakšno lekcijo so tebi dali tvojih sedmerov otrok, sedem palcev in daj tako rečeš? Ja, ne, glih to ne, ampak mar si kaj je bilo, no. Ona pol te šokirajo, res. Si sam presenetan, ne veš, da je to otrok sposoben, kaj taz ga reč, ne. Ja, se naučiš tudi kaj od njih, ampak enostavno razumevanje, pogovor,
se usedeš za mizo, razčistiš z njimi in da se. Sem zelo ponosen in sploh nama ni težko z njimi. Sedem jih imava, ta večja je že čist, bova rekla, skor na svojem. Študira zelo pridna. Skratka, da se, spogovarjam se, da se rešiti. Zares, zares lepo. Kako pa preživljate počitnice, kako preživljate dopuste? Zanimivo. Naša družina je cela zanimiva. Aha. Mi smo čisto odbiti, mi smo preprosti ljudi odbiti. Zanimivo. Morje. Obožujem morje. Koliko časa pakirate, da greste joj na plažo? Sam en izlet, bova rekla. Aha. To je streha v ognju. Dej, pa pejte, pa kaj še nisi obula? Dej, pa moramo iti, pa lej, pa tam. Na uro smo to, ampak na koncu se vse izide. Na plažo nimamo nekih težav. Vskaj pa rabeš na plaži, osnovo. Čist. Brisačo, kremco, to je to. In potem, ko rano na plažo pride, se otroci spomnijo, pa rukavčke smo pozabili, pa prav tisto kangelco, ki jo hoče, pa prav tisto lopatko, tako da... Ne, pa sva jih pa tako vzgajala, da niso glih tako... Razvajeni? Ne, niso. To pa res ne. En z drugim večjih je in lažje je med njimi. Ne? Ko pravijo, joj, jaz imam enega, pravijo, pa nekdo mi reče, pa dva, joj, pa je težko. Ne, ampak jih je več, so dosti več povezani med sabo. In en drug mu tudi pomagajo potem. In tako je tudi prav. Kaj pa hobi? Imaš čas ob tako bogati glasbeni karieri, pa tako veliki družinici, ja. Čas za kakšen hobi? Imam čas za hobi. Si ga le najdem, si ga moraš vzeti. Aha. Če ne, se ti čist po domače, spi pa. Ja, si vzamem čas zase tudi, seveda, ribolov. Je... Krape loviš, a ne? Tako, krapolov, čist če izpostava. Krapolov, mislim, na to sem čist, to je moj hobi od mehenga in to mi je tiste sprostitev. Naporen vikend, naporen, bova rekla, ne vem, nastop. Aha, pa si vzamem čas, pa grem, se pravim jezera, seveda, to sam tišina. Lokacije verjetno ne boš izdal, a ne? Ne, to ne bom. Ne, si dajem tudi na Facebook svoje trofeje. Imaš pa srečo. Imaš srečo. Uloviš kaj? Ja, dam. Dam. Imam srečo. Imam. Seveda, tudi enih kup, pri tem hobi je tudi enih kup enih priprav. Moraš imeti svoj čovn, moraš imeti pravo opremo, eno z drugim. In potem še mečkam sreče. In še malo sreče. In je. Pa vem, da ženo obožujeta motorje. Drži. A ne, nekaj sem prebrala, ravno med enim intervjujem, niti ni bilo tako zelo izpostavljeno, ampak sem prav rekla, gledaj, pa še motorje imate rada, pa z belimi angeli sodelujeta. Čist. Tako dejansko vse je povezano, zasebno, javno. Ja, tudi motorista sva namreč, prišla neko obdobje, kar rekla, da en hobi skupaj si najdeva, ne? In so si najdela. Motor. Motor so si najdela, tisto tudi, če je kaj napornega, kaj greva skupaj, se pravim, ne? So sedeš na motor, veter v laseh, bova rekla, se odpeljaš, motor te čist skolira in to preživa ta čas, skupaj preživiva. Kdo pa vozi, tudi žena morda, ali si ti tisti, ki ima krmilo? Ne, ne, vsak svojega vozva. Zaradi tega, ker ona je rekla, da ne bo mene vozila. Jaz pa tudi dete, da bom žensko vozil. Halo, ne. Pa je treba lepo poskrbeti, a ni? Mislim, da je ona čist taka odbita, moja žena. Pa tako samostojna, emancipirana? Čist, skolirana, itak. Mislim, ona vozi za sebe, jaz pa za sebe. Danes je dan žena, kako bosta preživela večer po tej oddaji? Ne bom. Z vrtnicami? Tudi, mogoče, ne bom vse zaupil. Dragi možje, vsi, moram povedati, svoje najdražje morate presenetati, ne? Danes pa le. Jaz vedno presenetam. Si romantik, poješ svoji ženi? Tudi to. Tudi to. Tudi to. Ja, drži. Enkrat se mi celo pod okn zapel, tako da. Ja, halo. Mislim, ni me sram, ponosil sem na to. In potem je cela vas gledala. Kaj me je z vodo polila? Mislim, da ne. To je pa potem tisto, kar je šele zanimivo za medije. Kakšni pa so sicer tvoji letošnji načrti? Malo sva že omenila, rad bi izdal svojo zgoščenko, prvo. Kakšni so še kaj? Boš kakšen duet posnel, šel na kakšen festival? V plano tako. Zdaj trenutno izdajam novi duet s sosednje Hrvaške, čudovitim pevcem, osebo Alen Nižetič, moram povedati. Pripravljamo duet, dela ga moj producent, Marin Seko, gospod, mlad
producent, njegova ekipa, pripravljamo duet. Imam že namreč 3-4 novih singlov pripravljenih, ampak počasi. Trenutno gre duet, pa gre spet novi singel ven, tako da ja, imamo kar pestro. Pripravljamo tudi na festival, se pripravljamo eno z drugim, na polno smo v delu. Namreč s tem, tako se da leče, imaš pravi ljudi okoli sebe. Res moram poudariti, pa take ljudi, fene, to je vse. To je vse, kar človek lahko ima. Če imaš ljudi, ki te podpirajo in verjamejo vate, to je to. Potem si bogat, pravijo. Čist, čist. Drži. Alen, prišla so skoraj do konca. Za čisti konec bi te prosila le še za kakšno lepo sporočilce za naše gledalke in pa gledalce. Dragi moji, imejte se radi, res, tudi zate vela. Življenje hitro gre, hitro mine, spok se tega ne zavedamo. Imejte se radi, spoštujemo se med sabo, ne glede na kdo si, kaj si, vsi so enaki, vsi imamo srce, vsi bodimo ljudje, imejmo se radi, jaz vas imam pa rad. Ale, najlepša hvala za tako lepo misel, za obisk v studiju, za tako iskren intervju in pa želim ti vrhunske korake v karieri še naprej. Hvala lepa. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in lep preostanek večera želim. Sva nazaj.